Dobrodošli na kanalu Slovenija v objemu narave. Danes vas vabimo, da se nama pridružite na pohodniški poti po dolini Triglavskih jezer. Dolina Triglavskih jezer je ledeniška alpska dolina med Bohinjem in Trento. Svojo današnjo pot pa pričenjava na zadnjem avtobusnem postajališču v bližini planine Blato. Greva po poti, ki naju bo pripeljala do planine pri jezeru. Na planini pri jezeru se nahaja tudi planinska koča ter prvo jezero. Iz planine pri jezeru pa bo pot nadaljevala do planine Dedno polje. Iz Dednega polja pa bova šla naprej do planine Ovčarija. Iz planine Ovčarija pa bova šla po poti čez Prode do prvega in drugega dvojnega jezera. Malo za dvojnim jezerom pa se bova ustavila še pri koči pri Triglavskih jezerih. Nazaj pa se bova vračala po poti, ki vodi mimo Črnega jezera in se po varovani poti spustila iz Komarče v Ukanc, kjer bova današnjo pot tudi zaključila. Obiskala pa bova 4 od 7 Triglavskih jezer. Planina pri jezeru, še 5 minut. Po 1 uri in 3 km pa 100 metrih doseževa prvi cilj današnjega dne, to je planina pri jezeru. Planina pri jezeru je idilična planota v osrčju Fužinskih planin v Julijskih Alpah, ki leži na nadmorski višini 1453 metrov. To pa je koča na planini pri jezeru, ki je odprta od konca maja pa do konca septembra. Ima 7 sob za 79 oseb, zimska soba pa sprejme 9 oseb. Jezero na planini pri jezeru je veliko približno 1,4 hektarja, globoko pa je največ 15 metrov. Še en pogled na kočo s te strani, ki leži na severnem vznožju Pršilca. V koči pa vam pripravijo pravo turško kavo. To je pa jutranja kava na planini pri jezeru. Ful paše. Ful paše, čin. Kava za razgledom. Okay. Tako, pa še jezero čisto od blizu. Res je čudovito. Še ribe so noter. Grem še to posnet. Evo, ribice. Ribice. Pa ni jih tako malo. Tle so še. Še ribice. Wow, koliko rib. Pa še en pogled na jezero s te strani. In odsevi dreves v jezeru. Pa še en pogled z tega konca jezera. Majčkeno bo slabša slika, ker je sonce ravno na napačni strani. Sedaj greva pa proti najinemu naslednjemu cilju na današnji poti, ki pa je Dedno polje. Pot pa je zelo lepa in široka. No, na temle razcepu greva pa midva desno. Tole pa ni jezero, tole pa bolj mlakuža. Tako da greva kar naprej.
Po točno 2 urah in 6 kilometrih hoje od izhodišča pa prideva na Dedno polje. Pogled na pastirske stanove na Dednem polju. Kislo mleko in še kaj? To je Dedno polje. To je Dedno Smo na polje, ja. 1560. Tako, Gremo dol, tako so tam table. tako. Tale rastlina pa je turska preobjeda. Zapuščava planino Dedno polje in greva naprej proti planini Ovčarija. Kam pa kam? Proti planini Ovčarija. Proti... Ja, planina Ovčarija in naprej Koča pri Triglavskih jezerih. Ok, pa bo kar gas. Andiamo. Prihajava na planino Ovčarija. Do tu so porabila 2 ure in 40 minut, ter prehodila 8 km in 200 metrov. Evo ga. Dobro jutro. Kako smo danes? Muhe vam nagajajo, a ne? Ja. Je prekimala, da so muhe zares nadležna bitja. Še en pogled na planino Ovčarija z te strani. Živijo, živijo. Na tem razcepu pa bova za pot do Koče pri Triglavskih jezerih izbrala pot preko Prodov. Poglejte si to lepoto Julijskih Alp. Na tem razcepu, ko se bova vračala, bova šla desno, da si bova ogledala še Črno jezero, v dolino pa se bova spustila po strmem, zahtevnem pobočju Komarče. Evo se že vidi Koča. Sva pri Dvojnem jezeru, za pot do tu pa sva potrebovala 3 ure in 35 minut ter prehodila 11 km in 200 metrov. Ob spomladanskem taljenju snega ali močnem deževju se vodna gladina dvigne tudi do 3 metre.
Takrat se obe jezeri, peto in šesto, združita v eno samo, večje jezero. Dolžina v smeri sever-jug takrat doseže dolžino približno 330 metrov, na najširšem delu pa takrat meri 120 metrov. Lara, kaj so tole za vrhovi tamle gor? Najprej vidimo malo Tičarico, 2071 nadmorske višine. Takoj za njo je Kopica na 2190 in prav na koncu Velika Zelnerca na 2310 nadmorske višine. Krasno. Jezerček je pa kjer tole? Tukaj pred nami pa je dvojno jezero. Bova šla pa še to drugega, Ja, ker ja. tale je samo eden. Da bo res dvojno. Je pa dvojno. Tam se malo stika, pa gre pol še v eno. Bova šla še to pogledati. Še en pogled na to jezero z te strani. Sedaj gremo pa še do drugega jezera, da bo sta res dva, da bo dvojno. Potem pa še do Koče tam nekje. No, tu je pa še to drugo jezero. Zaradi letošnje dolgotrajne, res hude suše, pa je vode v teh jezerih trenutno zelo malo. Pogled proti Mali Tičarici. Samo predstavljajte si, kako mogočno mora biti to jezero v spomladanskem času, ko se gladina vode dvigne tudi za 3 metre. Pogled proti planinski Koči pri Triglavskih jezerih. Sva pri Koči pri Triglavskih jezerih, za pot do sem pa sva potrebovala 4 ure in 30 minut ter prehodila 12 km in 300 metrov. Sedaj so se vrnila do razcepa, ne bova se vračala po tej poti, po kateri sva prišla po levi strani, ampak greva desno dol. Lara, kam greva? Greva proti Ukancu, hotel Zlatorog, zdaj pač. Ja. Dobro, jezero. Jezero. Od tu naprej pa vse do Črnega jezera naj bo pot vodila pod mogočnimi stenami Stadorja. Poglejte, kakšna mogočna stena.
prihajajo v del, kjer so spodmoli. Tole izgleda takole. Nekdo je naložil malo drva tukaj spodaj. Bye, bye. Bye, bye. Nič bye, bye, še 3 ure imaš zahodati. Ne manj. Kaj manj? 2,5 pa siguren. Ja, do zdaj me ni še naznanil. Nad to mogočno steno pa so vrhovi Stador 1688 metrov, Rigelc 1768 metrov in čisto na koncu nekje Stadorski Orliči 1782 metrov. Sedaj pa prihajamo do Črnega jezera. Za pot do tu sva potrebovala 6 ur in 10 minut ter prehodila 16 km in 900 metrov. Sedma jezera, le so kar tako. Voda je pa danes malo. Se pozna, da je huda suša. Črno jezero leži na nadmorski višini 1319 metrov in je zadnje jezero v dolini Triglavskih jezer. Svoje ime je dobilo zaradi lege v kotani sredi gozda, ki se razprostira tik za robom Komarče. Jezero je dolgo 150 metrov, široko 80 in globoko 6 metrov. Hidrološko je povezano z više ležečimi jezeri, katerih vode se preko Črnega jezera stekajo v slap Savica, ki je tudi izvir Save Bohinjke. En tak zanimiv kader iz tele špranje spodmola ali karkoli že tole je na Črno jezero. Še en pogled na to mogočno steno Stadorja od tukaj ter melišča pod njo. Danes je gladina jezera zaradi dolgotrajne suše vidno nižja, vsaj za 2 do 3 metre. Pa še en pogled z te strani na Črno jezero. Na tem mestu, kjer stojim sedaj, je v času, ko ima jezero največ vode, več kot 2 metra pod vodno gladino. Sedaj pa zapuščava Črno jezero in se bomo preko Komarče spustila v dolino. Z tega razglednika pa lahko vidimo kočo pri izviru Savice. Pot preko Komarče do koče pri Savici velja za zahtevno označeno planinsko pot. Je zelo strma, na posameznih delih pa tudi izpostavljena. Opremljena je z jeklenicami ter skobami na posameznih delih, kjer je to potrebno. Spustili pa se bomo za približno 700 višinskih metrov. Od tu se nam odpre pogled na Vogel. No, spusti s Komarče. Lara, kako je? Super, Ana? Ja, malo dežek kapla. Upajmo, da nam ne zmoči stene. To je pa tudi to. Pa srečno v dolino, a ne? Čau, čau.
Pridi plezalka, pridi. Pride Primorka plezati na Komarča. Ajde, gremo. Pokazati Gorenje. No, Primorc, gremo. Jaza. Ena po ena. To ja. Evo, pomaš. No, prvo, kar se je ulil še dež. Fajn, da bo malo pohladil tole vroče ozračje. A kaj je vroče? Je, a ne? Sparina. Zdaj bo boljš. Dižek. Mogočna stena, spodaj pa slab, Savica. Zihar. Zajca pri zajlci. Greš. Greš ka srnca, Ana. To je to. Kaka šutka. Tu se pa prvič vidi Bohinjsko jezero. Prihajamo po tej poti. Dol. Tukaj gre dol. Dajmo. In zmaga. Odlično. Evo, dižek vztrajno pada, midva se pa bližava svojemu današnjemu zaključku, ki bo pri Koči v Savici. Tam gremo pa samo še na avtobus in domov. Še en pogled na to mogočno steno Komarča, čez katero se sedaj spuščava v dolino. Od tu naprej pa postane pot tehnično nezahtevna. Tako, prišla sva od Koče pri Triglavskih jezerih, po poti čez Komarčo. Sedaj sva na začetku te poti. No, po tej poti sva zdaj se stopila od Koče pri Triglavskih jezerih. Sedaj greva pa še do Koče pri Savici, da se malo okrepčava. Ker nama je ostalo še malo energije, so se odločili, da današnje poti ne zaključiva pri Koči pri izviru Savice, ampak pot nadaljujeva proti Ukancu. Tu nas čaka še 3,5 km take poti do bivšega hotela Zlatorog, od tam pa se bova z avtobusno linijo za Cvetoči Bohinj vrnila v Bohinjsko Bistrico. Pogled na čudovito Savico. Za zaključek današnjega dne pa še ena čisto kratka analiza. Potepala sva se po dolini Triglavskih jezer. Od 7 Triglavskih jezer sva obiskala 4. Za to pot sva potrebovala 9 ur. Prehodila pa sva 24 km pa 700 metrov. Nabralo pa se je tudi 1132 višinskih metrov. Če vam je v današnji video všeč, ga lajkajte. Za še več podobnih vsebin pa se naročite na kanal Slovenija v objemu narave.